Če otroci odštevajo dneve do konca šole, si marsikateri starš beli glavo, kako bodo njihovi otroci preživeli 9 tednov počitnic. Na spletu je veliko ponudb za počitniške dejavnosti, a kaj, ko so tudi te vedno dražje. Koliko družin si lahko takšne počitnice privošči, zlasti, če je otrok v družini več. Ljubljanski starši tako v začetku maja, ko občina objavi sofinancirane počitniške programe, dobesedno tekmujejo za prosta mesta, ki se že v nekaj minutah zapolnijo. Morda pa bi lahko bila za zgled lokalnim skupnostim Vrhniška in Celjska občina, kjer je počitniško varstvo vse poletje in je dostopno tudi otrokom iz drugih občin. Drugod pa se morajo starši večinoma znajti, kakor vejo in znajo. Od vseh teh 9 tednov počitnic samo za 3 vem, kje moj otrok bo in to bo z mano na dopustu. Za en teden zdaj, če gledamo na to, da ne pridemo prek mestne občine Ljubljana notri, nas pride tudi po 250-300 evrov za eno, govorim. Kam torej z otroki čez poletje, koliko so lahko stari, da jih lahko brez skrbi pustimo same doma? Kako preprečiti, da ne bi počitniški dni presedeli pred elektronskimi napravami? In kaj je naredila država, da bi staršem pomagala? Čez nekaj minut v rubriki Inšpektor. V športu... What does it take to be a true beer expert? En velik finančni zalogaj. Nas pride tudi po 250-300 evrov za eno. Ne želiš, da bi bili cel dan za ekranom. Konec šolskega leta pred vrati, a če otroci odštevajo tedne, dneve, minute do 23. junija, pa ta datum za premnoge starše pomeni začetek skrbi in težav. Kam z otrokom, ko bo šolskega leta konec? Na internetu sicer morje različnih ponudb, a cene relativno visoke. 209 evrov za športno aktivno varstvo, za tednevni gozdni tabor 300 evrov. Vsi slovenske družine takšne cene lahko privoščijo. Koliko družin to zmore? Gremo v konjeniški klub na peč pri Grosupljem. Sara je bila tu na počitniškem taboru že 4-krat. Veliko si s konji, pa pač skozi je delo zunaj. Tina pa ima za zdaj počitnice v konjeniškem klubu še na seznamu želja. So bi super živali. Drugačne počitnice torej bi bile to. Ja, super bi bile. Pri nas imamo v bistvu 2 možnosti. Imamo ene taborne, katerih je možno tudi prespati, tako da so pol cel dan z nami. Imamo pa lahko samo dnevni program. Dnevni je pa tam od pol 8-8 pa do 5. Kaj pa cena? 5 dni za te, ki so že bili pri nas, je 225 evrov za dnevni program. Za tiste, ki pa so na novo, no, je pa 270, oziroma če so naši člani, pa še niso bili 250. Čeprav so cene poletnih dejavnosti že leta visoke, naj bi jih v nebo letos dodatno silila inflacija. Glede na trenutna situacija in vse, tudi pri nas parkovnih se stroški, skrba konjev in žaganje seno se grozno drži, tam tudi do 300% so šle cene gor. Mi moramo tudi ljudi plačati, konji mora biti celo leto, ne samo za tist tabor, ko otroci pridejo. Tako da mi probamo biti nekje, da je še zmeri, kakor se le da cenovno ugodno, pa da še vedno si lahko, da se pokrijo stroški. Cena na ranču pa primerljiva s ceno varstva na enem od večjih ljubljanskih bazenov. 45 evrov je čiste samo za en dan, 200 evrov je za cel teden, 35 evrov na dan je pa, če vzamete komplet 10 dni in jih potem v bistvu, kakor se vam zdi primerno porabite. Ali ni to drago? Jaz kot starš lahko rečem, da se mi zdi to drago. Sploh v bistvu za te mlajše otroke, ki jih moramo nekam za 6 tednov dati, če ni babic in dedikov, da bi pomagali tukaj pa uskočili. A čeprav gre to cene v 3-mestna števila, se nekateri otroci vedno znova vračajo in prijave so trenutno v polnem teku. Že v bistvu iz kadrovskega vidika izjemno zahteven projekt, potem jim moramo še omogočiti te 3 obroke na dan, tako da tukaj moram reči, da mi nekako pod to ceno praktično ne pridemo zaradi trenutnih stroškov. Ni malo družin, kjer v teh dneh intenzivno seštevajo, preštevajo, kalkulirajo, kombinirajo. Tudi mamica 8-letne Izadore, pa starši 12-letne Nurin ter 10-letne Adeline. Od vseh teh 9 tednov počitnic samo za 3 vem, kje moj otrok bo. Je cenovno zelo visoko za marsikoga, tako tudi za nas. Starih staršev nimamo,
prav blizu, jaz imam samo mamo, pa živim sama s hčerko, tako da je to kar en tak pritisk in stres zame. No. In nas pride tudi po 250-300 evrov za eno govorim. Imate pa dve punce? Dve imam, ja. Ne mogoče, če tako rečem. Ali pa en velik finančni zalogaj. In med tuhtanjem kam z otroki med počitnicami zavrtimo čas za nekaj desetletij v preteklost. Je sploh še mogoče preživljati poletni čas tako, kot smo ga včasih, brezskrbno kot v scenariju filma, ki je zaznamoval generacije. Včasih so bile počitnice res enake kot v poletju v školjki, se danes spominja David Sluga, ki je upodobil Tomaža. Film je pravi dokument o tem, kako je nekoč bilo. Predvsem smo se več združili in to neposredno, ne pa preko pomagali, kot so telefoni. 5, 2, 3, 5, 3, 5. Takrat smo otroci preživljali poletne dni, ko nismo bili na morju, zunaj na ulici. Ne, smo se podili, smo se radovali, ne, družili. Cel dan smo bili zunaj, zvečer smo se počasi pritepli domov do da. Staršev ni bilo, starši so bili v službah. Zdaj, nisem to počel, ko sem bil star 4 leta, ampak ko sem bil pa čez 10, pa najbrž že nekako. In kaj je tista starost otrok, ko jih starši že lahko pustimo doma same, oziroma dokdaj morajo imeti ob sebi nekoga, da jih čuva? Načeloma bi glede varstva oziroma zagotavljanja varstva otrokom jaz priporočila, da se nekje za prvo triado osnovne šole poskrbi za eno varstvo otroka, morda saj za en del dneva, a ne? Kasneje pa jaz sem mnenja, da seveda otroci zmorajo biti sami. Samostojnost otrok, pravi Hudoklinova, pa je sicer treba spodbujati že celo šolsko leto, jih navajati na odgovornost. A lahko sam reže z nožom, kruh si odreže, ne, skratka, take stvari, kar so. Starši, ko jih to zelo skrbi, zelo varujejo otroke, ne, predvsem i takimi rečmi. To otroku gotovo ni v plus, ne, seveda, če je star 6 let in manj sprejetan ali pa ne bo počel vseh stvari, ampak 90 let stari otroci so pa sposobni prvič preživeti dopoldan sami doma in drugič to varno početi. Najbolj informirani ljubljanski starši še kako dobro vedo, kaj je eden najpomembnejših datumov v letu. To je dan, ko občina Ljubljana na spletu odpre prijave za sofinancirane počitniške programe. In takrat so družine v nizkem štartu. 4. maj, ura je 7 in gremo tja, kjer je zdaj predvidoma približno 3/4 ljubljanskih mam na internetu. Vsako leto v začetku maja MOL za vse programe prijave odpre hkrati, isti dan ob isti uri, a pozor, namenjene so le otrokom do 5. razreda, pa še to za največ 2 tedna. Kljub temu se programi vsako leto takoj zapolnijo. Mami deklica Daline in Lorini letos prijava ni uspela. Kapacitete so zelo tudi majhne za te prijave. V 14 minutah se je za dejavnost Zveze prijateljev mladine Moste Polje že naredila čakalna vrsta. 3 tedne po 16 otrok lahko pride s sofinanciranim strani MOL-a na to počitniško varstvo. Glavno mesto letos poletna varstva sofinancira 16 izvajalcem. Te prijave se seveda grejo v parih minutah, ker niso vezane ne na socialni status, ne na zdravstveno stanje otroka. Podobno tudi pri drugih ponudnikih. Sledimo in sledimo in sledimo in čim se odpre, pa se prijavljamo, žal ne gre. 12 otrokom vsak teden občina sicer program financira v celoti, a ti programi so zasedeni že vnaprej. Bosta pa letos, po mojem, malo več prepuščenja igriščom, fužinam. Sofinancirani programi sicer namenjeni le Ljubljančanom, kdor je iz druge občine, se za sofinanciranje lahko obriše pod nosom. To sem v lanskem letu gledala, sem bila ful vesela, ker sem videla ful dobre ponudbe, enakar sem ugotovila, da mi iz občine Grosuplje recimo se ne moramo prijaviti. Občina Grosuplje kot mnoge druge občine so financirale en program, pa še tega bodo izvajali le v juliju in le za 15-20 otrok tedensko, ni pa povsod tako.
Gremo v Celje, natančneje na tamkajšnjo prvo osnovno šolo. Pred 9 leti se je tedanjemu ravnatelju, ki je danes že upokojen, njegovo delo pa vestno nadaljuje njegov naslednik, utrnila ideja razbremeniti starše poletnih skrbi. Od tedaj so šolska vrata poletje odprta tudi za otroke iz drugih občin za vseh 9 tednov poletja. Moji sodelavci s tem projektom nekako živijo. V začetku je bilo teh otrok okrog 130-150, zdaj v lanskem letu jih je bilo že nekaj preko 200. Pomeni, da je izvedba programa kvalitetna, da je potreba velika. Je večkrat poleti težava z pridobivanjem ustreznega varstva, ker je otrok varen, ker veš, da bo pod nekim nadzorom, da se bo mu tudi nekaj dogajalo, da bo sproščeno in zabavno preživljal prosti čas. Učitelji se odrečejo nekaj svojim počitniškim dnem in prevzamejo vloge pedagoških vodij programov. Delo in plačajo, projekt pa pomaga usmerjati celjska občina. Menim, da za takšne stvari, če le komu pomagaš, pa tudi če s takšno stvarjo, ni škoda, ni stran vržen čas. Cirka 10 tisoč evrov je stroška pri tej participaciji. Od 4 do 6 javnih delavcev imamo v teh dveh mesecih, ki pomagajo pri tem pedagoškem delu. Te stroške prevzema mestna občina Celje. Dnevna cena za celjske otroke 14 evrov. Takšno varstvo za številne celjske družine postaja ustaljena praksa. Starši imamo vsi možnost, da bi nam priskočili na pomoč babice in detke. Zaradi tega se mi zdela to najboljša možnost. Ne želiš, da bi bili cel dan za ekranom, nikakor ne. Zaradi službe se ne moreš cel dan ukvarjati z njimi. Za otroke iz drugih občin je cena 3 evre višja. Vključuje pa ta znesek komplet varstvo v večino dejavnosti, ki jih izvajamo v varstvo in pa prehrano. V celodnevnem varstvu otroke spremljajo na izlete, pohode, na sporedu so obiski muzejev, knjižnic raznih organizacij. Obiski gasilcev, policistov, kinološkega društva, tako da so res programi, ki jih ponuja poletno počitniško varstvo, zelo pestri. Ne moreš dva meseca si vzeti dopusta in v tem času rabiš neko alternativno možnost. Se pa veliko krat zgodilo, da ko sem prišla malo po 15 uri po njima, da sta želela še ostati. Zaenkrat pa sicer nimajo varstva za starejše osnovnošolce. Se pa zagotovo v zadnjem času nakazuje, zaradi tudi vseh dogodkov, ki se dogajajo v družbi, da bo verjetno potrebno razmišljati o nekih vsebinah, ki bi zapolnjevale počitniške dneve. In gremo še na drugi konec Slovenije, na Vrhniko, kjer pa so poletne počitniške programe pred 17 leti začeli ponujati prav vsem osnovnošolcem, ne glede na razred, ki ga obiskujejo. Projekt je se imenuje poletni vklop, financiranje strani občine. Vrhniškim staršem torej za to varstvo ni treba plačati prav nič. Za otroke iz občine Vrhnika je zadeva brezplačna, se pravi 8 tednov lahko otrok je v našem varstvu. Brezplačno plača se v bistvu samo kosilo, če se starši za to odločijo, lahko imajo pa tudi sabo za jesti. Na vrhniške aktivne počitnice se lahko prijavijo tudi vsi drugi otroci in tako so imeli lani v enem od programov Danimo mladino iz Prekmurja. Je pa res, da zanje varstvo ni zaston in cena lani 8 evrov na otroka na dan. Če zmej bo rekel, proti drugim varstvom, ko gledamo privat in tako naprej, je to še zmej ugodna zadeva. Povprečno je tako pri njih na dan v varstvu 150 otrok. Naš rekord v teh 17 letih je 198 otrok je bilo pač en dan prisotnih. V začetku letošnjega maja so šole dobile okrožnico šolskega ministrstva novelo zakona o osnovnih šolah, v kateri je po celjskem zgledu v 27. členu pisalo navajam, da bi se osnovnim šolam omogočila organizacija počitniškega varstva za učence od 1. do 5. razreda, ki bi ga izvajali delavci šole. Počitniško varstvo bi se lahko izvajalo do 10 ur dnevno ali kot celodnevno varstvo, torej točno tako, kot to počnejo v Celju že leta. Motivacija za sodelovanje je seveda projekt, s katerim živimo, za katerega na vse zadnje šola v poletnem času tudi diha.
So nam pa z šolskega ministrstva na to sporočili, da po javni objavi novela ne vsebuje več spremembe omenjenega člena, kar pomeni, da bo večina slovenskih šol še naprej za otroke poleti vrata zaklepala. Bi bili drugače v stiski v bistvu, ne, če ne bi bilo te ponudbe? Ja, sploh, ko sta bila otroka res majhna, bi bila kar težava. Tako vsem, ki nimajo sreče, da bi živeli v občinah kot sta Celje ali Vrhnika, trenutno torej ne preostane drugega, kot da v mesecih pred počitnicami iščejo, kombinirajo in predvsem preračunavajo. Kadar imamo možnost delati od doma, je ok, tudi če bi bilo poldnevno varstvo, da je otrok vsaj pol dneva nekje zaposlen, da ni zraven tebe, kad delaš od doma, pa je na tablici, na telefonu, kar ni ok. Da bi lahko šel, ne vem, ob osmi, ko ostane, ne vem, za 4-5 ur, da dobi vsaj tisto obrok. Karkoli, no. Pa da cenovno spet ustreza marsikomu, no. da si lahko prvošči. To, da bi si za 2 meseca vse tedne, ker kada res nimam dopusta, lahko plačala neko varstvo, ne mogoče, če tako rečem. Treningov ni. Tudi če otroci, ki trenirajo, ne vem, mnogo med karkoli, med počitnicami ni treningov. Ponudijo tudi klubi, potem počitniška varstva, ampak cenovno spet previsoko. Če je včasih starše najbolj skrbelo, da ne bi koga povozil kakšen tovornjak ali pa da nima, da se ne bi kdo kje utopil. Danes dodatna skrb, da ne bi otroci večino poletja na mesto zunaj preživeli za mobilnimi napravami. Vsako leto je tega več, no. Niso samo telefoni, televizije, so tudi že PlayStationi, računalniki, vsako leto je tega več in več, no. Te otroci pa živijo v času interneta, ne. Ti otroci, slej ko prej se bo eden našel, ko bo imel nekje neko tablico pa telefonom pa nekim, bojo pač vsi tam gor. Otroci pa se radi družijo in si bolj kot tablic želijo aktivnih počitnic, pravita Nurin in Adelina. Kako se ti zdi, da lahko greš nekam tako? Je super, ker nove prijatelje spoznamo. Včasih so bile rešitev kolonije, danes pa so tudi te pravi luksus, ugotavlja njuna mama. Zdaj pa mama kolonija, zambratija, ko je letovanje, prije tudi po 500-600 evra za eno. Velikrat sva bile v Savudri, Zambrati, Krčni Kranjski gori, Osilnici pa tako naprej. Tudi drugi programi Zveze prijateljev mladine Moste Polje, kot na primer jahanje ali angliški tečaji njihovi organizaciji, stanejo nekaj 100 evrov. So pa cene res počitniških varstv skoraj enake, kot so cene lepšega tabora, ne? Je to drago? Ja, sigurno je zelo drago, sploh če se moraš zaradi pomankanja varstva na več taborov prijaviti. In tako družinam pač ne preostane drugega, kot da so otroci doma. Jaz, ker treniram nogomet, ne, pa če so prijatelji doma, pa grejo lahko ven, pa grem s prijatelji ven, pa tudi svojo sestro povabim ven. In potem igrate nogomet tudi poleti? Ja, velikrat, ker je lepo vreme. Igram pa sestro ven, če še sem golmanca pri nogometu. Pač spet so mesec pa pol prepuščene same sebi. Variante, ki jih potle iščem, so prijatelji, se pravi od prijatelj starši, pa tam, ki preživi kakšen teden. Ogromno energije imajo in stari starši tudi včasih ne morejo tega krotiti 2 meseca v kosu. Očitno je, da država in večina občin ostajajo gluhe za stiske družin, za stiske otrok in za stiske staršev. Le tisti najpremožnejši si lahko privoščijo draga počitniška varstva. Vsi ostali se morajo znajti, kakor pač vejo in znajo. In medtem, ko nam z ministrstva za šolstvo niso pojasnili, zakaj so iz novele zakona o osnovnih šolah brisali člen, ki bi puščal vrata osnovnih šol odprta skozi vso poletje, pa preprosti izračun ne pušča nobenega dvoma. Če bi si družina privoščila 6-tedensko počitniško varstvo, bi morala za to plačati 1200 evrov in več. In to samo za enega otroka.